o denarju in našem odnosu do njega, o finančnih naložbah in plemenitenju denarja, o varčevanju in tudi o finančni hiši in njenih storitvah z gostom Davidom Fistrom iz finančne hiše. Dobar večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Danes bomo govorili o denarju. Govorili bomo o denarju in premoženju. Kako ga plemenitimo? Kako skušamo čim več pridobiti na račun dobrih naložb? Katere finančne naložbe pravzaprav izbrati in zakaj? Kako nam lahko pomagajo različni strokovnjaki, predvsem strokovnjaki iz finančne hiše, o vsem tem in še čim danes z našim gostom Davidom Fistrom iz omenjenega podjetja. Gospod Fister, pozdravljeni. Lep pozdrav. Uvodoma najprej eno vprašanje. Res je, da delate v finančni hiši in nekako v svetu financ, denarja, premoženja, pa vendar ste po izobrazbi pravnik. Kako ste zapluli, zaveslali v te vode? Ja, dostkrat dobim to vprašanje, no? Nasplošno tudi med našimi strankami, ampak po eni strani, če govorim zdaj osebno, je zadeva takšna, da nekako me že med samim študijom so me, bom rekel, finance zelo interesirale. Tudi samo, bom rekel, zaključek študija sem po svetu, samo diplomo sem po svetu, pravicam delničarjem na delniški skupščini, ne, se pravi, da v bistvu me nekako že vleklo na to področje. No. Finance kot takšne pa so nekako bile moja ljubezen. No. Vedno sem nekako iskal načine, kako plemeniti sredstva, prebral, bom rekel, dost knjig, fascinirale so me donosi, ki so jih dosegali teh svetovni finančni guruji in nekako pol v tisti situaciji, ko sem naletel na priložnost finančni hiši, je bilo za zgrabiti. No? No in takrat ste zgrabili, sedaj ste v teh vodah. Kdo pa pravzaprav regulira nekako delovanje teh podjetij, finančnih hiš in svetovalnic? Zdaj, v bistvu tako je. No? Kar se tiče same regulacije, je ta, bom rekel, širša. Imamo regulacijo kot takšno, ki regulira, bom rekel, posamezne dejavnosti, ki jih mi upravljamo, recimo samo zavarovalniško dejavnost kot eno od naših, bom rekel, takih storitev, ki jo upravljamo, seveda agencija za zavarovalni nadzor. Medtem, ko recimo drug del našega samega poslovanja, če govorimo zdaj vzajemne sklade, pa regulira agencije za trg vrednostnih papirjev. Naši svetovalci imajo licence ustrezne, ki so potrebne za upravljanje tega dela in kot takšnega, tako da kot podjetje sami seveda pa predvsem sami sebe reguliramo. Se pravi, kar se tiče znanja, ki ga imamo, to nam je samo pač nek zakonski okvir, v katerem se moramo gibati. No in seveda potujete tudi v tujino, imate nekako stike s tujimi finančniki. Je ta regulacija pri nas veliko strožja kot drugi ali se je po vstopu v Evropsko unijo nekako to izenačilo? Samo finančno področje je izjemno podvrženo regulaciji. Zdaj, če v bistvu malo pogledamo tudi v zadnje te velike finančne in potem gospodarske krize, je prišlo do določenih sprememb, ki so v tem letu zelo v teku, ne, implementacije neposredno. Ne. Če primerjamo recimo s tujino, je tako, da pač sam finančni svetovalec v Sloveniji recimo ne potrebuje nekega, bom rekel, licence, dovoljenja za upravljanje. Se pravi, so tisti regulatori, ki podelijo za posamezni segment delovanja. Je pa kot poklic v tujini, poklic finančnega svetovalca reguliran. Že v Avstriji v bistvu je potrebno imeti neke vrste licenco za upravljanje finančnega svetovanja. No. No in sedaj delate v finančni hiši, rekla sva, da prihajate iz domačega mesta. Tukaj nekako skušate delovati, svetovati, pomagati. Kako dolgo pravzaprav finančna hiša že deluje, s kakšnim poslanstvom, s kakšnim namenom? Kakšen je bil pravzaprav ta razvoj? Aha. Podjetje je bilo ustanovljeno leta 2004. Tako da v bistvu že 15 let od samega delovanja našega teče. Bom rekel, 5 let po tisti ustanovitvi smo odprli tudi poslovno enoto v Ljubljani. Tako da danes finančna hiša s svojimi sodelavci, svetovalci pokriva celotno Slovenijo. Neka osnovna ideja same ustanovitve podjetja kot takšno je bilo v bistvu, ali pa če tako se rajši izrazim, nekaj, kar nas udejstvuje, nekaj, kar nas v bistvu želimo, da bi bili potem prepoznavni, je, da smo drugačni. Želimo biti drugačni. To v bistvu tisto, kar nenehno želimo poudarjati. Seveda, ne, iz tega izhaja tudi dejstvo, zakaj delamo to, kar delamo. Če se malo na področje vizije kot takšne prestaviva, eno dejstvo je takšno, da mi zelo verjamemo. Res izrazito verjamemo v to, da je prav vsak sam krojač svoje usode. Se pravi, da v bistvu smo ljudje na nek način dolžni poskrbeti
za svojo finančno prihodnost in če imamo malo znanja in malo pomoči pravilne, tudi primerno finančno neodvisnost. Ampak predvsem v tem je dejstvo, da bi radi želeli, no, mislim, sporočiti svetu, Slovencem na splošno, da pač Slovenija kot takšna socialna država, kot sva se uvodoma že sama dva pogovarjala, bolj kot ne na papirju. In temu primerno je pač tudi, da posameznik poskrbi za svojo finančno prihodnost z vsemi rešitvami, ki jih v finančni hiši kot takšni ponujemo. No, rekli ste, da želite biti drugačni. Veliko podjetij dan danes govori, želimo biti napredni, drugačni, se razlikovati od drugih. V čem je ta drugačnost pri vas? Ja, definitivno je na finančnem področju tako. No. Prej smo se pogovarjali malo o sami regulativi. Danes v bistvu, če tako nekako pogledamo, imamo neko poklic finančnega svetovalca dost nedefiniran. To je tudi eno tistih problemov. Imamo recimo zavarovalne zastopnike, ki se imajo za finančne svetovalce in deloma seveda so, da ne bo to izpadla kot kritika. In na drugi strani imamo ravno tako bančnike. Bančniki kot takšni, rekel seveda, na enak način svetujejo, bom rekel, po svojih zmožnostih, pri tem, da je treba poudariti to, da vsak načeloma vleče v svojo stran. Mi v bistvu kot takšni pa želimo poseči tukaj vmes. Želimo biti osebni finančni svetovalec, ki v bistvu predvsem na eni strani drugačen v tem, da z naborom samih rešitev, ki jih svoji stranki ponuja, resnično zasledujemo tisto, kar sem prej povedal, da pač si posameznik je resnično sam krojat svoje usode, da mu poiščemo neko rešitev, ki je bolj njemu prilagojena. Se pravi, da ga nekako skozi življenje spremlja, da ni nekaj, bom rekel, za kar se je posameznik odločil zaklenjeno in vedno mora tako ostati. Se pravi, da v bistvu na ta način je eno področje drugačnosti, drugo je nek odnos, ki ga želimo do naših strank imeti. Mi dostkrat rečemo, da smo nori na stranke. Pa se v bistvu to malo tako sliši, ampak za nas je to, da pokliče stranka v podjetje ali pa pokliče stranka svojega osebnega finančnega skrbnika velik dogodek. Zato, ker pač mi se zavedamo, da naša stranka del svojega bremena prihodnosti, bodi si iz vidika pokojnine, neke zaščite, družine, zavarovanj ali naložb, prenese na nas. In pač vedno ta klic ni prijeten. Ampak je pa, rekel, dober občutek za naše sodelavce, zame osebno, da se stranka takrat obrne na nas. Ker to lepo pomeni, da svoj poklic, da nas resno jemlje pri tem in da potem doseganje ciljev toliko slajše. No, govorite o delu s strankami. Kako smo Slovenci pri tovrstnih zadevah? Radi pridemo do finančnih svetovalcev, jim prepustimo del bremena, kot ste rekli, ali smo še vedno tisti, da raj držimo vajeti v svojih rokah, pa nekako nočemo poslušati oziroma se ravnati po nasvetih strokovnjakov? V bistvu je tako, no, jaz bi si želel, da bi se ljudje več obračali. Ne morem pa reči, da se ne obračajo. Prej bi rekel, da se obračajo vedno več. Ampak če včasih bila težava, no, na splošno, da je bil večji problem na področju financ premalo informacij, imamo danes to digitalizirano dobo, kjer v bistvu je informacij preveč. Zdaj, na eni strani to pomeni lahko za našo stranko, da je boljše informirana, na drugi strani pa lahko tudi zmedena. Se pravi, da v bistvu mi želimo odigrati na nek način tudi to vlogo tistega, jaz rečem temu, filtra. Da med vsemi temi informacijami razberemo tisto, ki so za posameznika primerne. Če uspemo to stranki kot takšni pokazati, da je pokažemo to podporo, spremljavo, da v bistvu se za nas z njeno odločitvijo za sodelovanje z nami naše delo pravzaprav šele začne, potem se mi zdi, da na pravi poti tega, kar si želimo. In takrat se stranke z veseljem potem tudi prvič obrne, mislim, ko se prvič obrne na nas, tudi v bodoče zelo rade v kontaktu z nami. Rekli ste, da želite še več strank, oziroma da bi se stranke še bolje obračale in še pogosteje na vas. Koliko smo pa Slovenci drzni v teh finančnih naložbah? Ja, zanimive skrajnosti veljajo v Sloveniji na tem področju. Ne? Tako že dostkrat slišimo detkom babic, oziroma je nasplošno se govori o tem, da smo Slovenci izjemno varčen narod. Ne? Smo. Definitivno, na naših bankah v bistvu je od fizičnih oseb zbranega preko 16 milijard evrov denarja, gotovine. Ta denar si sicer danes ne prinaša praktično ničesar, ker pač vemo, da so obresti na bankah zelo nizke. Ampak to je en del segment, mislim, en segment populacije. Medtem, ko kar se tiče drznosti, ne, pri tistih malo bolj tveganih naložbah, pa smo Slovenci nadpoprečno nagnjenih tveganju. Se pravi, da v bistvu tisti, ki pa vlagajo v bolj tvegane naložbe, pa dajmo mogoče reči za začetek vzajemni skladi kot takšen, ker imam pač podatke, tam je situacija taka, da večina, ki se odloči za naložbo v vzajemne sklade, vloži v delniške vzajemne sklade, kar v bistvu na nek način pomeni večje tveganje.
Zdaj, če vi svetujete svoje stranke, ne vloži v nekakšen sklad, kjer je malo več tveganja, pa ne pravim, da se pogosto zgodi, ampak lahko pride do tega, da vse skupaj propade, kakšna je potem odgovornost, kdo odgovarja za to? Zdaj, v bistvu je zelo omejujte moramo tveganje. Ne? In tudi sama beseda tveganje je malo problematična. Ne? Ko se pogovarjamo v bistvu o tveganju, kar se tiče samih nekih naložb, recimo da rečemo vzajemne sklade, se treba zavedati, da če vlagamo v delniške vzajemne sklade, ta sklad vlaga v delnice. In zdaj, načeloma, če je to neka globalna razpršitev, če gre za to velika podjetja, je praktično nemogoče, da bi svoj vložek zgubili. V bistvu bi se to lahko zgodilo samo v totalnem kolapsu celotnega finančnega sistema. Če recimo mi vložimo v največje podjetje na svetu, kjer se ustvarja največ dobička, največ razvoja, ta podjetja so lastnice in know-howa in nekih stavb, ki jih imajo ogromno zaposlenih. Ne? Se pravi, to je neka vrednost in v to mi vložimo. In tisto potem je nek generator nekega dobička, iz katerega smo potem mi nagrajeni. Na drugi strani, kar se tiče same odgovornosti, res je, da pač kar se tiče finančnega področja, se doskrat pojavi. Ne? Po domače povedano, jaz imam izgubo, vi pa nimate nič. To doskrat lahko slišimo tudi po televiziji, ko so ljudje pač počutijo opeharjenje. Ne? Jaz bi rekel tako, da pač v osnovi je pravilen pristop, da se temu izognemo zelo pomemben. Se pravi, je treba stranko soočiti z mogočo situacijo, da ne bo šlo vse po planu in se pa držati enega zelo pomembnega, zelo starega kmečkega pregovora, ki pravi, ne nosi vseh jajc v eni košari, se pravi, da ustrezno tudi razpršimo sredstva kot takšno, ki jih vložimo. No, sedaj smo nekoliko govorila o finančnih naložbah in tveganjih fizičnih oseb, vendar svetujete tudi podjetnikom in podjetjem, nekako jim svetujete, naj se zaščitijo za primer podjetniškega kredita ali bolezni lastnika, direktorja. Zakaj pravzaprav bi se naj podjetniki in podjetja sploh zaščitili? Ja, mogoče za uvodoma povem, da večina naših strank je podjetnikov. Razlog je v tem, da nekako pridem nazaj na tisto vizijo, o kateri smo se pogovarjali. Ne? Se pravi, rekel sem, da si nekako predstavljamo, da bodo naše stranke osebe, ki bodo, verjamajo, da so sami krojači svoje usode. To podjetniki so nesporno, zato da so šli na to podjetniško pot, so prevzeli nek določen riziko, uspelo jim je, na eni strani je pa to povzročilo neke določene zadeve, na sami v bistvu enostavno nimajo časa, da bi rekel, nekako spremljali to področje, ki pa je za njih enako pomembno kot vsako drugo. Ne? Zdaj, lahko govorimo o širšem spektru, kaj mi lahko podjetnikom oziroma kaj jim omogočamo. Definitivno izrazito je področje izpada dohodka. Se pravi, da v bistvu na nek način lahko posameznika zaščitimo pred nekimi nepredvidenimi, od njega neodvisnimi dogodki, ki pa v bistvu lahko zelo zamajajo njegovo poslovanje oziroma samo obstoj podjetja. Temu se dosti posvečamo in tudi, bom rekel, nekako je tak paradni konj nekega dela je ta izpad dohodka, ko govorimo seveda o zaščitah, ne, se pravi o zavarovanjih. Drugo področje je seveda področje, zaščita solastniškega deleža. Pač neka solastniška zgodba predstavlja sicer lahko pozitivne stvari, ker sta dva ali več sodelavcev solastnikov za, kot tako, bom recimo rekel, samo poslovanje, ne? Medtem pa, ko kaj hitro izpad, bog ne daj bolezen, smrt, kaj tak, dela nekoga posameznika, lahko podjetje za podjetje predstavlja zelo veliko težava. Za konec, če povem, so tu še pomembne neke zaščite kreditov, zavarovanje kreditov, se pravi, če je to samostojni podjetnik za svoje obveznosti, ki jih ima na podjetju, jamči z vsem svojim privatnim premoženjem, bom rekel, dosti slišimo, samostojnih podjetnikov je v Sloveniji nadpoprečno, če gledamo nekem evropskem merilu, ne? In temu primerno je izpostavljenost posameznika in družin, ki so zadaj toliko večja. Je pa res, da no, pri podjetnikih pa sploh opažamo, če že te segmente nekako rečemo, da se jih deloma zavedajo, ker jih čutijo, dosto tem slišijo, je pa zelo problematično pri podjetnikih področje pokojnin. Se pravi, da se zavedamo, da je to mogoče na največjih problemov nasploh v Sloveniji, mogoče celo večji kot zdravstveni problem in da pač vsak podjetnik bo imel in fizična oseba seveda, ne, takšno, mislim, bo njegova pokojnina odvisna od tega, koliko prispevkov bo v državno blagajno prispeval, tam pa vemo, da je tega iz leto v leto manj. In so spet pri tistem področju na koncu, da pač vsak je sam svoje sreče kovač, se pravi, da v bistvu moramo sami nekaj narediti za to področje. Rekli ste, da je v Sloveniji nadpovprečno število samostojnih podjetnikov in da ti odgovarjajo svojim premoženjem. Kaj se na primer zgodi v tem primeru, če zaide
pa je samo on zaposlen, ker danes je veliko samostojnih podjetnikov v nekakšni vlogi, delujejo samo za enega delodajalca. V bistvu so morda bili celo prej zaposleni, so se predvsem po krizi dogovorili, da bodo šli na samostojno pot in opravljali storitve samo za enega svojega delodajalca. Lahko se znajdejo v posebni krizi, če izgubijo delo, posel z njim. Ja, to je na takšno vprašanje, s katerim se tudi v bistvu ministrstvo za delo dosto ukvarja in tudi inšpektorat kot takšne. Vse slišimo prekarno delo, ne. Pač jasno je definicija v zakonu je, da pač neko takšna oblika dela, se pravi, tudi če si samostojni podjetnik, nekako kaže znake rednega delovnega razmerja in posledično bi moral biti kot takšen zaposlen po pogodbi o zaposlitvi. To definitivno je lahko problem in to lahko ima široke posledice za posameznika, če seveda to zaposlitev izgubi. Na drugi strani, no, če rečem, da se malo bolj liberalno usmerjam, pa posameznike tudi razumem, ker samo obdavčitev, kot bom rekel na tisti po pogodbi v zaposlitvi, pomeni, da je nek neto izplen, se pravi izplačilo plače za nekoga, ki je po pogodbi v zaposlitvi zaposlen nižje. In to nekako ruši neko ravnotežje, se pravi posamezniki želijo zaslužiti več, ne, na drugi strani pa se izpostavljajo nekem določenem tveganju. Ne. Težko komentira, ni to toliko naše področje, ga pa razumem, no, tako bi jaz rekel. No. Ampak vendar lahko pridejo finančne težave in se obrnejo na vas kot finančnega svetovalca. Kaj jim svetujete takrat? Absolutno je to dobrodošlo, da se obrnejo. No? Sej pač nekako, ne samo iz vidika podjetnikov, tudi vsaka fizična oseba ima podobne probleme v Sloveniji podjetniki, pač mogoče sploh, če so samostojni podjetniki in pač nekako še bolj izrazito tvegajo neke določene oziroma neka sprememba v njihovem življenju še toliko bolj udari, bom rekel, na splošno v njihovo življenje. Svetujemo jim absolutno zaščito za vse tiste rizike, ki smo jih povedali. Se pravi, nekako želimo svetovati po tisti neki časovnici življenja. Se pravi, pokojnina v tej situaciji pride na koncu. Je treba o njej razmišljati, prej začnemo o njej razmišljati, manj je treba prispevati, je pa to nek gotov dogodek. Se pravi, pokojnina čas upokojitve bo enkrat gotovo prišel. In najslabše pri tem je, da popravnega izpita za to ni. Se pravi, so zelo pomembne tudi te koraki že danes. Ampak seveda, ker je pač pokojnina toliko oddaljena, gremo po vrsti tisto, kar nam v bistvu jutri lahko spremeni življenje. In to je treba podjetnika zaščititi, bom rekel, za vse tiste rizike, ki mu pretijo. Se pravi, za področje bolezni in nezgod. To sta dve situacije, ki izrazito udarita. Ne? Bolezen kot taka, recimo, te hude kritične bolezni, predvsem tukaj mislim, ne? Rak, infarkt, možganska kap, tako imenovane nove, te lifestyle bolezni. Pač, če smo nekako v preteklosti govorili, da so te bolezni problematične, predvsem za starejšo populacijo, ker so se tam večinoma pojavljale, danes v bistvu vsak od nas okrog sebe, ko se ozre, pozna nekoga, ki je zelo mlad zbolel za eno od teh bolezni. Pri podjetniku je to zelo problematično, zaradi tega, če ga ni na delovnem mestu, na nek način nastane izpad dohodka, ki ga nekako treba pokriti. Ta izpad dohodka je pa lahko zelo krut do njega, če upravlja neko takšno dejavnost, mogoče kjer v bistvu, recimo daj v primer računovodstvo. Stranke tam potrebujejo neko tekočo storitev. In če se grem jaz zdravit na eni strani, ne, je sicer prvi problem, kje dobim denar, ampak o tem mogoče malo kasneje. Ne, se pravi, če jaz svoje storitve ne upravljam, bojo stranke me zapustile. In potem tudi, če se jaz pozdravim, spravim nazaj na delovno mesto, sem ostal brez strank. In to je tisti uničujoči faktor za podjetje. In zato je treba imeti neko rezervo. Zdaj, ta rezerva se lahko deloma črpa iz teh nadomestil, ki jih prejmem, ko zbolim za neko tako kritično boleznjo, recimo rak. Na drugi strani, zdaj pa pridem do tistega, je pa se treba zavedati, ne, da sama zdravstvena situacija, kar se tiče zdravstvenega sistema, ni rožnata. In tudi ta sredstva pridejo podjetniku prav, če jih ne porabi za poslovanje svojega podjetja, da si pa čim prej, kolikor je le možno, zagotovi samoplačniško zdravstveno oskrbo. Ampak vsi vemo, da pri teh hudih boleznih je predvsem čas reakcije, če ugotovimo neko bolezensko stanje v zgodnji fazi, se zelo poveča možnost ozdravitve. To je področje, kar se tiče bolezni. Glede samih nezgod, enako bi rekel zelo podobno, ampak za nezgode do neke mere v Sloveniji smo zaščiteni, predvsem z enkratnim izplačilom za primer nezgodne invalidnosti. To pomeni tisto, bo rekel, če bojo gledalci pogledali doma na svoje police zavarovan, ker piše nezgodna invalidnost, pa imajo neko vsoto. Ne? Ta vsota v bistvu je namenjena temu,
se pravi spet iz področja izpada dohodka, nisem mogel upravljati svojega dela in pa, bom rekel, na nek način odraža invalidnost, ki jo oceni zavarovalnica. Vsaka poškodba, ki pusti neke trajne posledice, ni potrebno, da smo zato na invalidskem vozičku, predstavlja neko, lahko neko invalidnost dokaj hitro po oceni zavarovalnice. Ampak to ni največji problem. Največji problem so neke trajne invalidnosti. Poprečna slovenska invalidska pokojnina pač je 350 evrov. Zdaj, v bistvu, če si predstavljamo enega, kogarkoli, poprečnega Slovenca, ali je to zaposlen, ali je to podjetnik, če se mu zgodi neka situacija, zaradi katere nikoli več ne more upravljati svojega poklica, lahko vemo, da z razlogom zbiramo zamaške in je teh dobrodelnih akcij zelo veliko. Enostavno, sredstva, ki jih dobi, bom rekel, kot nadomestilo, ne zadostujejo za preživetje. In zato je treba posameznika zaščititi za primere, da če do te situacije pride, da lahko s tistim nadomestilom mesečnim, ki se izplačuje doživljenjsko, saj iz meseca v mesec lahko normalno preživlja. No, zdaj sva govorila nekako o samostojnih podjetnikih in tistih, ki delajo v svojem podjetju kot edina zaposlena oseba. Kaj pa podjetje, na primer, ki zaposluje 10, 12, 15 ali še več 60, 100 ljudi, pa pride do delovne nezgode ali pa zaradi bolezni delavec z delovnega mesta za veliko mesecev, lahko let, bolniško odsoten. Kako se lahko v tem položaju delodajalec znajde nekako, da si zagotovi nekakšno nadomestilo zaščito za to? Ja, zelo zanimivo, da tudi same storitve, to so zavarovalniške storitve, no, sami ponudniki zavarovalnice kot takšne so zelo šle v smeri, bom rekel, nasproti podjetnikom, ker se po teh zadevah kot takšnih veliko povprašuje. Tudi podjetje seveda utrpi izpad dohodka, bodi si z vidika ključnega kadra, na drugi strani pa seveda tudi lahko govorimo o neki odškodninski odgovornosti. Odškodninska odgovornost sicer se zaščiti, zavaruje na drugačen način samim zavarovanjem te odškodninske odgovornosti, ampak to na nek način ščiti podjetje pred tistimi odškodninskimi zahtevki in pa se pravi nekimi stroški samega tega odškodninskega postopka. Podjetje pa še vedno lahko ostane brez zaposlenega in v bistvu takrat je potrebno tudi za te zadeve poskrbeti. Da se to urediti do neke določene mere, seveda je pa pač en problem v Sloveniji tistih prvih 30 delovnih dni, ki jih pa seveda krije podjetje samo. Jaz pač bi si želel, da bi tudi država naredila kakšen korak nasproti temu in zmanjšala to nadomestilo, ker konec koncev podjetje kot takšno in vsak zaposlen plačuje prispevke, zato da v bistvu se mu nudi ta oskrba, je pa to danes na bremenu delodajalca. Zato se poprašuje potem in enako se da zaščititi tako kot fizično osebo tudi samo podjetje. Za enake razloge, se pravi za področje izpada dohodka, iz naslova neke delovne nezmožnosti zaposlenega, da prejme neko enkratno nadomestilo, lahko se dobi tudi neko omejeno trajanje nadomestila mesečno in pa seveda zaščititi se ga da tudi za smrt samega zaposlenega, pač ne vem, dost takšnih primerov je, če ključni kader v podjetju pride do njegove osebne smrti, je to lahko zelo velik udarec. Novo zaposlovanje, novo uvajanje, tudi mi smo primere, ko so podjetja bila tik pred propadom zaradi tega. Zato je primerno razmišljati o temu. Se pravi, smo rekla bolezni, nezgode, smrti, se pravi enako, tako kot se lahko podjetnik sam zaščiti, kot samostojni podjetnik, se lahko tudi podjetje za enake primere zaščiti. Zdaj sva govorila o zavarovalnih načrtih nekako podjetij in kako se podjetniki lahko zavarujejo. Vem, da ni enoznačnega odgovora, pa vendar, kaj je najboljši zavarovalni načrt za fizično osebo? Kam se naj obrne? Govoriva za Slovenijo seveda. Absolutno je zelo pomembno, da se za finančni načrt na strokovnjaka obrnemo. To je najbolj pomembno. Gotovo je dobrodošlo, da se vsak posameznik skuša predhodno do neke določene mere izobraziti. Je pa definitivno strokovna pomoč tukaj potrebna. Tudi, če včasih imamo težave s Slovencem, zelo težko zdi primerno plačati za takšno storitev, ker je en kup nekih prodajalcev, ki v bistvu zelo pogosto obiskujejo stranke, praktično je to brezplačno, ne, v celotno svetovanje, ampak včasih je brezplačen na svet najdražji na svet. Ne. Tukaj popravnih izpitov, kot so prej govorila, ni. Dobrodošlo je torej, da se vrnem nazaj, je neka predhodna izobrazba posameznika, potem pa se je potrebno posvetovati strokovnjakom, določiti
določiti cilje, ki jih imamo, obdobje, ki ga imamo na razpolago in pa seveda finančna sredstva, ki jih imamo na voljo. In vse skupaj, ko to, bom rekel, nekako pripravimo, je potem veliko lažje izbirati tudi nadaljne rešitve, ki jih lahko uporabimo za to, da stranko pripeljemo do cilja, ki je pač njena želja ali pa celo potreba. Na uvodu vam sva predstavila podjetje, v katerem delate, potem sva govorila o načinih zavarovanja podjetnikov in fizičnih oseb. Premoženje ni samo denar, tako da v nadaljevanju oddaje bova še govorila o nepremičninah, o sodobnih načinih plačevanja, o sodobnih plačilnih sredstvih in še o marsičem. Vendar, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, prav je, da si vzamemo nekaj minut odmora. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v današnji oddaji BIZ govorimo o denarju, o našem odnosu do njega, o finančnih naložbah, ter tudi o tem, v kaj je najpametneje vlagati, kako upravljati s svojim denarjem. Naš današnji gost je David Fister iz finančne hiše. Gospod Fister, prej sva govorila o zavarovanjih nekako podjetnikov, finančnih, fizičnih oseb in drugih tveganjih, ki jih moramo zavarovati. Uvodoma pa sem tudi dejal, da premoženje ni samo denar, pač pa tudi nepremičnine. Kako ravnati z nepremičninami? Če sem prej recimo omenil nekako tista drugačnost finančne hiše, smo drugačni tudi v temu, da pod eno streho v bistvu res celovite finančne storitve ponujamo. Se pravi, da v bistvu lahko stranko za njene želje tudi z področja nepremičnin servisiramo. Zdaj, osnovna ideja seveda neka dejavnosti je bila, da pač tista znanja, ki jih imamo, izkušnje in neka popraševanja, ki so se pri naših strankah dogajala, razširimo tudi na področje nepremičnin. To je Slovencem, če rečem, zelo ljubo področje. Praktično smo rekorderji v evropskem merilu, kar se tiče števila lastniških procenta oziroma odstotka lastniških stanovanj oziroma nepremičnin, kar v bistvu pomeni, da tudi v tistih časih smo zadnji evro pripravljeni vložiti v to. Ne. Ampak sama kriza kot takšna je Slovence naučila, da pač tudi nepremičnina, ki pregovorno velja za tisto trdno in trajno naložbo, le ni tako trdna. Se pravi, vlaganje v nepremičnino je ravno tako lahko špekulativno, kot v bistvu je lahko naložba v kakšnem vzajemne sklade delnice ali kaj podobnega. No, pač mi v bistvu našim strankam ponujamo, kar se tiče nepremičnin, samo posredovanje v prometu nepremičnin, ampak si želimo biti veliko več kot tista klasična nepremičninska agencija. Strankam želimo ponuditi možnost vlaganja v nepremičnine. Se pravi, da v bistvu v času, ko na bankah za svoje obresti praktično ne dobijo ničesar, mislim, pardon, za svoje depozite ne dobijo praktično ničesar, iščejo druge naložbene razrede, vendar je pač treba se temu primerno pristopiti. Stranka lahko pride do nas, pove, da ima na voljo za investicijo neka določena sredstva, mi pa za njo speljemo praktično postopek v celoti. Se pravi, poiščemo primerne nepremičnine, glede na njen opis, kaj si želi, pri tem nas vodi predvsem želja maksimiziranja same donosnosti, ker je to naložba seveda, potem vodimo oglede, sama pogajanja, pripravimo, se pravi, opeljemo skozi cel kupoprodajni postopek, pri tem odgovarjamo tako kot pač praktično odvetnik za pripravo svoje pogodbe in v bistvu na koncu, da tudi stranki poiščemo najemnika oziroma predhodno jo pišemo v zemljiško knjigo in poiščemo najemnika in tako v bistvu lahko cel postopek z nami spelje kot takšno. No. Zanimivo je pač to področje tudi iz tega razloga, ker pač zdaj smo imeli nekako zatišje na področju nepremičnin, do letos, ko pa resnično opažamo vihar, da se v bistvu nepremičnine, če so kvalitetne, na dobrih lokacijah, sploh naložbe ne gredo za med. Tako da je v bistvu popraševanje zelo veliko potem, ampak kljub temu, če pač smo pripravljeni, se da še vedno priti do tiste primerne naložbe. Tako da tisti, ki v bistvu so imeli malo straha, ker gre le za večje naložbe, kako se tega področja so lotiti, na kaj treba biti pazljiv, so dobrodošli, da se obrnejo na nas. No, eno je, da želiš nepremičnino kupiti, drugo je, da jo želiš prodati. Pa če se kdo obrne na vas z nekakšno prošnjo, pomagajte mi, imam hišo, imam stanovanje tam pa tam, imam, ne vem, zemljišče tam pa tam, želim ga prodati, potrebujem denar, ampak ne bi rad prodal pod ceno. Kako mu pomagate? Seveda je v bistvu tako, no, če se jaz dosti krat, ko se pogovarjamo o ceni, dam sami vrednosti, če tako rečem, nepremičnine, da je za prodajalca njegova stvar veliko več vredna kot za kupca. Se pravi, če prodajamo avtomobil,
potem zelo hitro mislimo, da je več vreden kot na drugi strani kupec, ki ga kupuje. Tudi na nepremičninskem področju seveda velja enake zakonitosti. Definitivno nepremičnina na dobri lokaciji, cena kot takšno v tem momentu raste. Treba se pa zavedati, da pač sama trg določa ceno, ne? Se pravi, da se da zelo hitro, ker je transakcij v tem momentu veliko, da oceniti, kakšna je vrednost in pač kupcem, pardon, prodajalcem lahko rečemo samo, da pač po to ceno ne bomo prodajali. Ne? Dosti krat pa na samo ceno vpliva tudi nujnost prodaje, potreba posameznika, da proda. Če hitro prodaš, boš po vsej verjetnosti mogel prodati po nizki ceni, kar pa seveda v situaciji, v kateri smo danes, pogosto ne velja. Popraševanje pač trenutno sploh po stanovanjih v Mariboru in na splošno v Sloveniji, če rečem v tistih mestnih središčih, presega ponudbo, ne, kot takšno. Kdaj je najbolje prodajati? Je to po zimi, poleti, pomladi, jeseni? Nekako pač opažamo neke zakonitosti, da kar se tiče nepremičnin, da recimo neke parcele, jasno v nekem pomladanskem času, ko se pokaže prvo sonce, tudi pridejo tiste želje, ideje, da bi se nekdo pač kupil parcelo, enako tudi za hiše. Seveda pa v nekih poletnih mesecih, ko smo večinoma na dopustu ali pa čez novoletne praznike, je teh prodaj oziroma transakcij kot takšnih manj. Vse to so javni podatki, tako da se da tudi preveriti. Zelo hitro dobimo sliko, kakšna je situacija na tem področju. Zdaj sva govorila o vlaganju nekako denarja, premoženja v nepremičnine. Zdaj pa želimo vlagati denar v te sklade, o katerih sva že nekaj govorila, o tako imenovanih naložbenih in vzajemnih skladih. Zanima me pa predvsem, kakšna je ta interakcija finančne hiše, vašega podjetja in pa potem naložbenih skladov v tem trikotniku s stranko. To je neka taka dejavnost, ki se je vedno od ustanovitve samega podjetja sorazmerno razvijala. Tako da smo dali celoten spon pred finančno krizo in potem ta padec skozi, tako da smo dobili zelo dober občutek, kako Slovenci nekako na te zadeve gledamo. In na drugi strani se tudi sami kot finančni svetovalci iz tega lahko marsikaj naučili. Zdaj, nekako, prej sem omenil, kakšna številka leži na naših bankah. In ljudje seveda iščejo za to naložbo alternativo. Ampak, ko govorimo o alternativi, je treba biti zelo previden, ker vzajemni skladi niso alternativa depozitov. Ne gre za garantirano obliko naložbe, sicer lahko ima na dolgi rok zelo pozitivne učinke, dokazano je to verjetno edini način vlaganja sredstev, ali pa se še boljše izrazim zgodovinsko, najbolj donosen način vlaganja sredstev so vzajemni skladi. Bolj donosen kot delnica ali pa kakšen drugi naložbeni razred. Ne? Naša vloga tukaj je, da smo kot objektivni dejavnik na trgu. Se pravi, s tisto našo nepristranskostjo lahko za posameznika med vsemi ponudniki izberemo tistega, ki se nam zdi po vseh tistih merljivih rezultatih primeren, da ga lahko izberemo. Na drugi strani lahko pri stranki svetujemo pri pripravi primernega portfelja, se pravi, da določimo samo obdobje, za katerega je pripravljena vlaga, cilj, ali so ta sredstva bo potrebovala jih na krajši rok, ki mora biti naložba temu primerno stabilnejša, manj volatilna, bolj varna, čeprav varnosti tukaj težko govorimo. Ne? A na drugi strani pa seveda, če je cilj daljši, pa lahko gremo mogoče malo bolj tvegane naložbe, se pravi, pripravimo portfelj, glede na njene zmožnosti, cilje, kot takšne in potem tudi nudimo neko podporo, spremljavo, da samo stranko obvestimo o potrebni spremembi, če se seveda kakšna ekstremna situacija na trgu zgodi, kjer je seveda poseg sprememba potrebna. In katere so tiste top trenutno nekakšne možnosti, nekakšne naložbeni skladi, kamor se res splača vložiti svoja privarčevana sredstva? To je tako nehvaležno vprašanje, pa ga pogosto slišimo. Ne? Je tako, mi se držimo enega načela te razpršenosti, kar pomeni, da želimo stranke prepričati, da razpršijo svoja sredstva globalno, da ne vlagajo samo po tem, kaj se v tem momentu splača, ker kar se danes splača, se jutri lahko zelo hitro tudi obrne. Ne? Se pravi, če določimo rajši po tistem osnovnem načelu cilj, z neko globalno razpršitvijo sredstev poskrbimo, da bo samo nihanje, bom rekel, veliko manjše, če bi do nečesa prišlo in da se tudi zavedamo, da pač je potrebno nekako to naložbo spremljati, ampak z ustrezno podporo z naše strani jo bomo do cilja kot takšnega lahko pripeljali. No? Verjetno sledi temu vprašanju, ki vam ga zastavi stranka, tudi vprašanje,
če še vedno ni prepričana, v kateri sklad vlaga, kam bi vi vložili svoje osebne prihranke? Ja, definitivno točno tako, kot sem povedal vam. Se pravi, držimo se, to je tista etika in morala, ki se je potrebno, bom rekel, nekako držati na finančnem področju. Dosti je bilo v preteklosti govora o tem, o moralnem hazardu smo slišali izjemno veliko, ne, da so v bistvu v Ameriki s to bančniki, se pravi, s tem moralnim hazardom povzročili na ta balon, ki se je potem napihnil in je potem se razpočil in potegnil za seboj celoten svet. Ne? Zakaj? Ker v bistvu se treba zavedati, da finančniki ne vlagamo svojega denarja, da vlagamo denar svojih strank oziroma da jim pomagamo pri tem. Ne? In se pravi, to etika in morala, kredibilnost, zaupanje ključnega pomena, če želimo kvalitetno sodelovati. Se pravi, da v bistvu svoj denar enako vlagamo, tako kot svojim strankom svetujemo. Pomeni, da ga razprašimo globalno. Mogoče, kot čez prepričanje posameznika, nekdo več v same delniške naložbe, medtem ko drugi mogoče bolj garantirano obliko naložbe. Ampak neko ravnotežje med tema dvema strukturama, se pravi med bolj tveganimi naložbami, pa med tistimi varnimi, stabilnimi ali da rečemo garantiranimi, vedno mora obstajati. No, gospod Pfister, zdaj pa od naložb v nepremičnine, v te sklade, v varčevanju. Nekako je to večna tema, nikoli ne vemo, kdaj začeti varčevati. Tudi na vse zadnje se je izkazalo, da država ni vedela, kdaj začeti varčevati in je v finančni krizi ostala nekako uboga, je rekla, nimam privarčevanih sredstev, čeprav pravijo prebivalci, da to ni tako. Ja, zelo zanimiva tema. Ne? Zdaj, če se malo ozremo v preteklost, vsakdo od nas, pa jaz mislim, da se bo gledalci strinjali s tem, je v bistvu se spomni svojih dedkov in babic, pa tiste pregovorne varčnosti. Ne? Nekako sam bivši sistem, pač to je moje mnenje, je deloval po sistemu, da je treba šparati, če rečemo po domače. Pa kot takrat so se časi zelo spremenili. Nihče se mi zdi, da ne želi varčevati brez cilja. Čeprav se zavedamo, da moramo vrčevati, zato potrebujemo nek cilj. Se pravi, kot takšno je v bistvu osnova in bistvena stvar, ki jo v finančni hiši izpostavljamo, je, zakaj boste vrčevali. Kakšen je vaš cilj, ki ga želite doseči? Kateri problem si boste rešili s tem vrčevanjem? To je v bistvu kot takšno osnova. Kar se tiče ostalih zadev, ja, nujno je vrčevanje iz večjih razlogov. Bom rekel, mogoče, če gledamo na kratek rok, je ustvarjanje neke rezerve. Nek prihranek, ki ga pač potrebujemo na strani zaradi nekih nepredvidljivih dogodkov, ki se v življenju zgodijo. Se včasih malo pošalim svojim strankam, pa jim rečem, da pač na banki najmajo so toliko denarja, da jim vsak pralni stroj, če pride do okvare, ni treba vzeti, bom rekel, na obroke oziroma na kredit. Ne? Medtem ko potem, če gledamo srednjeročno varčevanje za osamosvojitev otrok, samo šolanje v bistvu danes že zelo veliko stane, kaj šele, če se uvedejo šolnine. In mislim, da smo lahko prepričani, glede na stanje financ v državi, da na dolgi rok se bo to gotovo izvedlo. Seveda, pa če zaokrožim, kar sem že povedal, verjetno največji problem Slovencev, o katerem ogromno govorimo, pa roko na srce zelo malo naredimo, pa so v bistvu pokojnine. Pokojnina kot takšna bo v prihodnosti, v celoti, oziroma v veliki večini odvisna od tega, koliko si bomo sami prihranili. Ta področja v bistvu varčevanja so v ospredju, če tako rečem. Na veliko krat ste zdaj že omenili pokojnino, res je, upokojitveni prag se zvišuje, državna pokojnina je nizka in verjetno bo v prihodnosti še nižja. Kaj svetujete? Že zdaj upokojencem in starostnikom ni lahko, čez 10, 20, 30 let bo verjetno še težje. Zavedamo se, mi isto se srečujemo s težavami upokojencem vsakodnevno. Veliko preberemo, veliko slišimo, konec koncev, če se sami ozremo okrog sebe, vidimo, da upokojenci zelo težko shajajo. Resnica je taka, da dve tretjine upokojencem živi pod mejo revščine v Sloveniji. Kar je mene zelo presenetilo, spet smo pri tistem, da je te ljudi to udarilo silo. Se pravi, nihče ni pričakoval, da se lahko pokojnina kot takšna tako drastično zniža, če pa vemo, da smo v prejšnjem desetletju govorili še v 80 odstotkih glede na plačo, da se bo sama pokojnina odmerila. Danes je odmerni odstotek pri nekje 56 odstotkov. Poprečna plača 1000 evrov, poprečna pokojnina je danes izplačena je 560 evrov. Se pravi, jaz mislim, da prihodnost bo takšna, da z momentom, ko se bomo upokojili, se bodo naši prihodki, če ne bomo imeli prihrankov, razpolovili. In potem dostkrat slišimo od naših strank odgovor, se bomo že nekako znašli, bomo pač prilagodili svoje življenje. Zdaj, pač moje razmišljanje na to temo je, da je to zelo problematično, zato ker je velika razlika, ali rečeš, tega ne potrebujem,
pač ne bom tega več kupoval ali pa si ti primoran živeti s polovico manj. In v bistvu po upokojitvi je tudi ta težava, da nekako tistih prvih nekaj let, ko smo še fizično agilni, aktivni, mogoče še kakšen evro, kje drugje lahko pridelamo, če tako rečem, ne? Kaj pa, ko nastopi situacija samih neko bolezni, mogoče nekih tistih degenerativnih sprememb, kakšnih operacij, koliko, bog ne daj, kakšnih operacij zob, to so grozoviti stroški, ki jih imamo in zdaj, v bistvu zato je zelo pomembno, kar se tiče pokojnine, že danes zelo aktivno o tem razmišljati. Resnica je takšna, prej začneš, manj ti je potrebno dati, ampak gotovo pa, bom rekel, v prihodnje je tako, ločimo dve stvari, Eva, da to mi je recimo neka taka misel, ko se mi je zdaj utrnila, ločimo fazo, se pravi penzije kot takšne, pa upokojitve. Penzija je v bistvu tisto, kar bomo dobili na svoj transakcijski račun iz naslova prispevkov. Upokojitev bo pa odvisna od tega, ali bomo imeli dovolj sredstev, da nam pač ne bo potrebno več za plačo delati. Kaj pa mladi? Prej ste jih omenili, predvsem to misel na osamosvajanje otrok. Na kaj vse morajo starši misliti? Že skoraj da ob rojstvu otroka, da bodo otroku res lahko zagotovili primerno šolanje, primerno življenjsko pot in nekakšno osamosvojitev. Pa pravzaprav me zanima tudi to, kako jih finančno narediti uspešne oziroma opismeniti. To je nekakšno, ta finančna pismenost je v Sloveniji na nizkem nivoju. Ja, bi si želeli, da bi se ta zadeva spremenila in v bistvu eno od naših poslanstv je tudi, da izobrazimo našo stranko na tem področju. Zato si bom dovolil, pa v tem momentu rekel, da kar se tiče samega finančnega opismenjevanja svojih otrok, predvsem treba najprej izobraziti starše. In zato smo mi v bistvu v finančni hiši izdelali eno odlično e-knjigo, ki se lahko naše stranke popolnoma brezplačno iz spletne strani snamejo in lepo preberajo. Tam smo zbrali nekaj nasvetov, kako lahko v bistvu začnejo svojega otroka postopoma pripravljati. Definitivno je zelo v bistvu pomembno, da svojim otrokom jasno pokažemo, ne, da pač denar ni nekaj, kar raste na drevesu. Da mu privzgojimo neko način razmišljanja, da je denar lahko neka nagrada, da se ga pač nagradimo za neko primerno, za neko upravljeno delo, seveda pač ne smemo iti v skrajnosti, no, da ne bo kdo mislil, da spodbujamo nagrajevanje s financami, ampak iz vidika tistega, bom rekel, odnosa do denarja, da pokažemo, da so sredstva finančno limitirana, da je treba z njimi odgovorno ravnati, da ko pride ne vem, mogoče tak na svet z malčkom v trgovino, da mu rečemo, eno stvar si lahko izbereš, kaj si boš izbral. Potem v drugi fazi so seveda to že take pregovorne žepnine, s katerimi si morajo potem otroci sami izbrati, kaj si bodo za to kupili. Zelo hitro ugotovimo, ne, da so otroci zelo varčni, ne? Ampak to je v bistvu tisti moment, denar, ki ga imam za sebe, držim, ne? Drugi bodo pa poskrbeli. Ne? In ta moment prevzgojiti otroko skozi leta je zelo pomembno. Za zdrav odnos do denarja je treba v bistvu z otrokom začeti zelo hitro se v teh zadevah pogovarjati, seveda ne ga pa obremenjevati. Otroštvo ne bo še vedno otroštvo. No? In tisti, ki so ta čas v otroštvo zamudili in jih pač niso finančno opismenili, še vedno lahko začnejo s nekakšnim izobraževanjem. Tudi finančna hiša pravzaprav pripravlja različne dogodke, različna izobraževanja. Na kakšne teme pravzaprav in katera so najbolj obiskana, kakšne vprašanja se najpogosteje pojavljajo? Ja, mi skušamo v bistvu, kar se tiče samega izobraževanja, vedno zajeti neko aktualno tematiko. Smo redni, gost je predavan na ekonomski fakulteti v Ljubljani in na EPF v Mariboru, tako da to so odprta predavanja, ki so v bistvu na voljo ne samo študentom, ampak praktično vsakomur, ki bi želel priti. Zdaj, aktualne teme so zelo različne. No? Pogovarjali smo se že tako o stanovanjskih problemih, o samosvojitvah, o finančni neodvisnosti, kako vlagati svoja sredstva, da v bistvu bomo dosegli neke svoje finančne cilje. Da je tudi pomembno biti ustrezno zavarovan, da kljub temu, da je to včasih potisnjeno na stran, da imamo dva problema. Če smo Slovenci osnovno zavarovani, še vedno mi govorimo v stroki, da smo podzavarovani. Se pravi, neke riziki, ki nas doleti in nadomestila, ki iz tega dobimo, ne zadostuje za to, da bi lahko normalno v bistvu
prebrodili to krizo. Vsemu temu posvečamo izobraževanje, tudi našo stranko želimo izobraziti, zato ker v bistvu potem dobimo kompetentnega sogovornika, s katerim se lahko pogovarjamo hitreje, ne, enostavneje, stranka sama ugotovi, kakšno potrebo ima. No, da pa za konec omenim, seveda najbolj aktualna tema, zadnje predavanje pa je bilo na temo kriptovalut, tudi zelo dobro obiskano. No. No, kriptovalutam bova še prišla, še prej pa me nekaj zanima. Omenili ste mlade, ki prav tako prihajajo na ta izobraževanja. V finančni krizi se je nekaj zgodilo, kar najverjetneje nismo pričakovali, vsaj prebivalstvo ni pričakovalo. Nekaj generacij, ki se je izšolalo, predvsem so jih starši spodbojali, pojdite na študij, študirajte, ko boste imeli diplomo, boste prišli lažje do zaposlitve, je ostalo brez služb. Nimajo zagotovljene niti osnovnih pogojev za finančno samostojnost, niti da bi si nekako realizirali svoje življenje. Kaj finančni strokovnjaki finančne hiše svetujete mladim? Ja, vse v bistvu bi si želel reči eno zelo pomembno stvar. Jaz sem mogoče ena tista generacija, ki je gotovo bila deležna teh besed, ne, študiraj, da ti ne bo treba delati. Ne. Ne bi rekel, da so bile v bistvu izrečene od mojih staršev, ampak na splošno recimo smo to zelo veliko slišali. Jaz pač mislim, da večje zmote, kot je bila ta, nismo mogli slišati. Ne. Napačna je tudi družbeno razmišljanje, da torej je izobražen, ne rabi delati. Ne. Jaz mislim, da pač da pač delo je treba dati neko vrednoto, vrednost, ne? Ampak predvsem se je spremenilo to iz starega sistema, ko je pravijo, da je delo bilo cenjeno, ne? Da pač mi smo prišli v en sistem, ker je uspešno delo cenjeno. Da pač treba podarjati temu, da smo Slovenci zelo delovni narod, ne? Ampak da pač je treba dati temu tudi uspešnost. Tako kot v mojem primeru, pač sem pravnik kot takšen in mi sicer to moje znanje, ki sem ga pridobil skozi študij prava, izredno koristi pri mojem delu, ni bila to moja končna pot. Danes ne delam kot pravnik. Se pravi, da v bistvu tudi velja za mlade enako. Morajo se izobraziti, ker s tem si bodo razširili obzorja, definitivno pa morajo biti pripravljeni za svojo pot, bom rekel, pač se malo pomatrati, pa se zavedati, da začenjajo na dnu, da pač priložnost, ki jo dobijo, da se bojo pač prvo morali pokazati. Tisti, ki pride skozi to fazo, je še vedno mislim, da Slovenija je izjemno, ne samo čudovita država kot takšna, ampak predvsem, da je v Sloveniji zelo veliko priložnosti, če jo le vidimo. Ne? Pravijo, da denar leži na cesti, samo pač videti ga moraš pa znati pobrati. Tako v bistvu bi rekel, kar se tega tiče. Naj denar leži na cesti ali ne, prej ste omenili kriptovalute, veliko, res veliko beremo, slišimo, gledamo, se pogovarjamo o tem, pa vendar velika večina še vedno ne ve, kaj so kriptovalute, kako delujejo, odkot prihajajo, kaj je rudarjenje in pravzaprav zakaj imajo tako veliko vrednost. Ja, kriptovalute kot takšne so v bistvu kot nek hud vihar udarle na področje. Ne. Zanimivo je, no, sicer sam nisem neki izrazit strokovnjak, ampak glede na samo popraševanje, ki se je zgodilo v finančni hiši, pa seveda tudi na neko samo zanimanje moje do tega področja, sem se pač skušal malo o teh zadevah bolj poglobiti. Zdaj, kriptovalute v bistvu kot zametek, ali pa sam, kako so sestavljene obstajajo že kar nekaj let. Ne? Se pravi, sama ideja, da bi pač nek denar rekel, se premikal neodvisno z nekim potrebovanjem transakcij, obstaja že kar skoraj 20 let. Ampak do Bitcoina kot takšnega, kot prve kriptovalute, se praktično ta oblika ni pojavila. Se pravi, Bitcoin je bil prvi kot takšen, ki je v bistvu uspel doseči to. Zdaj, ime kriptovalute, pač ima končnico valute. Se pravi, v bistvu, da poanta kriptovalut je, da bi to bilo plačilno sredstvo. Seveda so se pa v samem teku razvoja pojavile tudi ostale stvari, ki jih danes imenujemo kriptovalute, ampak imajo tudi druge funkcije. Se pravi, da v bistvu preko teh pametnih pogodb, samega tehnologije, blockchain, na kateri vse kriptovalute temelijo, če tako rečem, ne, pa definitivno ena stvar, ki pa bo gotovo neka prihodnost marsikaterega poslovanja, ne samo kot naložbe, o kateri se pogovarjamo danes. No. Rudarjenje, ne vem, meni zelo zanimiva, tudi sam v bistvu sem se tega malo lotil, ne, kot takšen. Rudarjenje je v bistvu potrjevanje, procesiranje transakcij. Če želim jaz vam poslati neko vrednost Bitcoina, potrebujem rudarje, to so posebne računalnike, ki v bistvu bodo potrdili, da je Bitcoin, ki ga imam jaz, poslan k vam
Se pravi, da kako boste vi prejeli, bodo ti vsi rodari to potrdili, s tem se v bistvu zelo izniči možnost ponarejanja denarja. Se pravi, s to neko decentralizacijo, kjer mora vsak rudar, vsak računalnik potrditi, da v bistvu je ta Bitcoin moj in da zdaj ga pošiljam vam, se popolnoma in v celoti izognemo nekim možnostim zlorabam tega sistema. In je sistem zelo trden, ne? Praktično omrežje Bitcoina od same ustanovitve kljub ogromnem številu transakcij niti enkrat ni padlo. Seveda, zaradi števila povečanja transakcij, ki so se v tem času zgodile, pa ugotavljamo, da Bitcoin verjetno oziroma ni uresničil svojega poslanstva, da bi bil bodoče plačilno sredstvo. Verjetno bo to zavzela katera druga kriptovaluta. Nekaj se na tem trgu kriptovalut sedaj dogaja, ravno v teh časih je vrednost Bitcoina močno padla. Ja, ne samo Bitcoina, ne? Na Bitcoinu v bistvu kot takšen so vezane tudi ostale kriptovalute, pač kot največji predstavnik, mogoče najbolj odslikava dejansko stanje, kaj se sploh na področju na trgu kriptovalut dogaja. Ja, vrednost je, lahko rečemo, da kar zgrmela. Sicer, ko se to vprašam, pač mi takoj pride na misel ena stvar. Omenil sem prej predavanje na ekonomski fakulteti v Ljubljani, na ekonomsko-poslovni fakulteti v Mariboru na temo kriptovalut. Ena od tematik, o kateri smo se pogovarjali, je, da sem tudi primerjal, se pravi, to dotkom krizo, se pravi krizo tehnoloških podjetij v Ameriki, ki se je zgodila leta 2000 do 2002, se pravi balon, ki se je takrat napihnul, sem primerjal v bistvu z trgom kriptovalut. Smo sicer ugotovili eno nesporno dejstvo, da to je balon, kar se tiče kriptovalut, ampak to je bilo praktično vsem znano. Bilo je samo vprašanje časa, kdaj se bo v bistvu to zgodilo. Jaz sem sam trden, rekel tisti believer, zelo verjamem v tehnologijo blockchain in kriptovalute, verjamem, da je to prihodnost. Padec, ki se je zgodil, je pač se mogel zgoditi, ker enostavno bilo prehitra rast, eksponentna rast. Verjamem tudi, da marsikateri vlagatelj, ki se je odločil za vložitve kriptovalute, takrat dost visoko, danes utrpel marsikatero izgubo, ampak če gledamo dolgoročno, definitivno to je eno od oblik naložb, ki se bo pozitivno pokazala. Omenil sem, kaj sem na tem izobraževanju oziroma predavanju na ekonomskih fakultetah izpostavil. Amazon je v bistvu danes na največjih podjetij na svetu, njegov ustanovitelj je najbogatejši Zemljan. To je internetno podjetje, ki v bistvu v tisti času te dotkom balončka, kot ga imenujemo, ne, tiste brezglave norosti ustanavljanje novih tehnoloških podjetij, bil v koncu krize vreden, mislim, da $2. Ko sem v času predavanja gledal, koliko je vredna njegova delnica, je bilo to $1200. Se pravi, tudi ta, bom rekel, balonček na področju kriptovalut je rodil ogromno število podjetij, ki v sklopu blockchain tehnologije razvijajo svoje rešitve in definitivno oziroma skoraj 100% sem prepričan, da ko bo čas za to napočil, da se bo tudi med temi podjetji pokazalo neko novo, rekel, nov svetovni velikan. Potem smo pa spet pri tistem, ne, da pač je potrebno vlagati na dolgi rok z nekim določenim ciljem, spoznavanjem, seveda kanček sreče pa nikoli ne zmanjka, mislim, ni odveč. No in je zdaj tisti čas, ko lahko zopet svobodno začnemo vlagati v kriptovalute, namreč vrednost kriptovalut je padla veliko lažje, sedaj vložimo naprimer v Bitcoin, kot pa, ne vem, pred pol leta. Ja, zdaj v bistvu tako, se kupimo lahko tudi manjši delež Bitcoina, ne? Se pravi, Bitcoin je razdeljen, tako da lahko kupimo ali pa rekel, v manjših deležih vložimo kot takšen v samo kriptovaluto, katerokoli pač. Ne? Zdaj, a je primeren trenutek, težko rečem. Ne? Zdaj, napovedi so zelo različne. Eni celo pravijo, da naj bi se cena še malo spustila. Velja neko, trenutno je neko zatišje. Jaz pač nekako na vse šumenje, ki se je okrog nas dogajalo na področju kriptovalut, da pač je bilo praktično nemogoče na hitro vložiti nekaj v kriptovalute. Kot take je danes v bistvu tega šumenja kot takšnega navala ni. To zna, bom rekel, na nek način kazati tudi na to, da cena še ni prišla do tistega optimalnega nivoja. Jaz bi svetoval tistim, ki jih ta naložba zanima, da tvegajo, da pač vložijo denar, ki so ga pripravljeni izgubiti, pa da mogoče vlagajo oziroma vstopajo na trg kriptovalut postopoma. Ne, se pravi v nekih zaporedjih, s čimer si bodo v bistvu na nek način morebitne izgube limitirali.
No in s tem vašim nasvetom bova najin pogovor tudi končala. Gospod Pfister, želimo vam uspešno poslovno pot, uspešno zasebno življenje in seveda hvala za pogovor. Hvala vam za povabilo in enako tudi vam. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala, da ste bili tudi tokrat z nami. Nasvidenje, do prihodnjič.